Davorjevih unikatnih pet. Ko samo eno vprašanje ni dovolj. Zdravo, družba. Predvsem pa punce. Bi se rade tako lepo smejale, kot se smeji Bernarda Žarn. No, če ste prekimale, potem dobro poslušajte moje jutro, jutri zjutraj 10:07. Unikatnih pet vprašanj sem tokrat zastavil Bernardi Žarni. Kaj je odgovorila? Ja, slišite jutri zjutraj. Do takrat pa, čau. Davorjevih unikatnih pet. Vsak četrtek v mojem jutru na Štajerskem valu.